super je, vi ste meni se bolj se zdi, da je niste odporek svojo sestri. Thank you.
za vzdihom je pogledala vam glava in za glavo še tako trebušasta postava z algami poraslega povodnega moža, da še zdaj ne vem, kako skozi pito je prišla. V nemi grozi sem se trudil na pomoč zavpit, ko povodni mož mi že začel je govorit, da je njegov prelep tolmun postal je grda mlaka, ker se v njega steka naša umazana od plaka. In ker v taki svinjariji noče stanovat, je zapustil svojo reko in kristalni grad in šel gledat, kje bila bi čim bolj čista voda in jo na koncu našel v napeljavi vodovoda. In skozi vodovod je z muko uspel prilest do nas, kjer če sme bi odpočil si vsaj za kratek čas. Ko se mu dovolil, je postal tako vesel, da si v polni banji je podvodne pesmi pel. Dokler ni domov prišla moja sestra Irena, ki si misli, da je vsa kopalnica le njena. Zakričala je tako grozljivo in na glas, da je povodni mož skozi pipo v hipu ušel od nas. In upam, da vsaj tokrat se ustavil je pri kom, ki mu v kopalnici ponudil je prijazen dom. Sicer je pa takole, čakaj, bo ne bil še kakšno, je sem trapasto povedal, prej bom zakompliciral, ker je pa le dan kulture, a ne? Eno moram povedati, za vse šolo obvezne. Sem enkrat napisal, ko sem ugotovil, da pravzaprav že od prvega razreda osnovne šole zavidam rastlinam, ker se ni treba nič učiti, ker že vse znajo. Ne? In sem potem dosti poznaj enkrat o tem napisal tudi pesem, takole gre. Presneto malo seme sploh ni imelo treme. Ne da v šolo bi hodilo in se česarkoli učilo, kar na tleh je obležalo in že čisto vse je znalo. Je jedlo in pilo in se redilo in komu postala je koža premala, se je napelo in uskipelo, steno prebilo in z vso silo v zrak se pognalo, tja, kjer sijalo, je sonce veselo. Tam je od sreče kar zacvetelo in privabilo nase čebelo, se oplodilo, odebelilo in rodilo prav obilo, ne da v šolo bi hodilo in se česarkoli učilo. No, to je taka vzgojna pesem, zdaj pa še ena. Ja, jaz takole, ne, tam sem prebral, ne, mislim, tako sem se spomnil, že ko sem šel sem, pa potem sem še tule na vrhu stopnic videl, piše pranje, ne. Tone Pavček piše, kako nas bo pobralo, ne, če ne bomo brali, ne, pa tudi, pa ne vem, če v te pesmi, ampak tako, branje, in sem se spomnil, ne, da zavedno se je reklo, ne, imamo pa branje, ne, danes je tudi branje, ne, če se prav jaz spomnim se temu, ker se zdaj le dogaja, pravzaprav reče pranje, ne, in sem se potem nemudoma spomnil, ne, koliko sem bil vesel, ne, tega le lanskoletnega Nobelovega nagrajenca, ne, od katerega vem en zanimiv vers mi je takoj potem prišel v glavo, ne, če veste, ko se znate angliško, otroc. Ja, no, evo, lejte, no, potem pa takole gre. Veste, kako se to reče? I know my song well before I start singing. Veste, kaj to? No, to je napisal lanskoletni Nobelov nagrajenc, da zna svojo pesem dober, preden jo začne pet, ne. In sem se spomnil, ne, da pa se vendarle spodob, ne, če imamo že branje, ne, da se tudi prilagodimo, ne, temu kraju in tudi kaj preberemo, ne, včasih, ne. Ampak mogoče to bremza, ne, pa bom najprej še nekaj na pamet povedal, vas bom vprašal, ne, predim najdem tist, kar bom bral. Kaj je to? Včasih, ko gremo ven, vzamemo s sabo zložljivo streho za ročno uporabo. Že vsi veste, ampak kako se pa dežniku še reče po... Marela se mu lahko še reče in zdaj mi pa povejte, če veste, v čem je glavna razlika med dežnikom pa Marelom. Marelo se da pojesti.
Marilo se da poješ, če je goba, ne? Pa Marilo je lahko tudi un ta velik dežnik tam pred bifej. Marilo je lahko tudi goba, ne? Dežnik, ki se reče dežnikarca, ne? Tako da, te gobe so zgleda vsaj ene ženskega spola, ne? Da imajo jurčki več tega okrog sebe, ne? In, ne, ampak zdaj, če pa je ista stvar, ne, če danes nima nobeden tega predmeta s sabo, ne, ampak če je pa isto, ne, dežnik pa Marela, ne, da isti en, rečeš dežnik, rečeš lahko isti človek, enkrat rečeš dežnik, enkrat Marela, ne. No, to je pa potem, v čem je glavna razlika. Eno je to, da je dežnik moškega spola, Marela ženskega, ne, tako da, da gre za isto reč, ko ima sta dvojno spolno identiteto, ne, okrog česar je, brez dvoma možem premišljevati, ne? Ampak za mene, ki pa pišem pesmi, je pa najbolj pomembno to, da se dežnik rima na bolnik, Marela pa na vesela. No? In sem napisal za začetek eno pesem o, ne o dežniku bolniku, ampak o veseli Mareli. To znam na pamet, medtem ko o dežniku bolniku bom pa prebral, če bom uspel najti. Takole gre. Vesela Marela. Nekoč je živela, vesela Marela, ki nikdar ni smela postavati brez dela. Če ni deževalo, se je spremenila v športno padalo in se strehe skočila. Če se obrnila je z vrhom navzdol, po vodi vozila se je kakor čoln. Če pa je hotela sanjariti cel dan, je v gozdu čepela kot velik goban. In če je hotela brezskrbno divjati, se v parku vrtela je kot vrtiljak. Zaprta postala je viteški meč. Njen bojni udarec je bil prav boleč. Pa tudi golf je igrala, na vso moč mahala, da žogico točno je v lukno poslala. In spet drugič podprla je staro gospo, da si je med hojo pomagala z njo. Veliko je znala, vse sorte počela, ob dežju je bila celo dobra Marela. Dokler ni nekoč z vso silo nekdo, zapičil jo v tla in pozabil na njo. Ko se je trudila, da bi se izpulila, iz kože bi najrajši svoje skočila, a ni ji uspelo, ostala je v tleh, ko zapihal je mraz in zapadel je sneg. Nesrečno je stala, ledeno jokala, spomladi pa v tla korenine pognala. In je Marela končala tako, da je zrasla v vitko in visoko drevo. Stej fak, aha, in veste kaj? Se je potem zgodilo, kaj je raslo potem na tem drevesu? Ne, ne. Tako so nastale Marelice. Ko so Marelice nastale, no, potem enkrat sem pa ugotovil, da zdaj pa že čas, da je treba pa napisati tudi eno pesem o tem balonu, oziroma ne o balonu, o dežniku bolniku, ne? O dežniku bolniku ali še lepše, skladno s slovensko literarno tradicijo, moj dežnik je lahko bolan. Zdaj pa jaz samo moram, a? In zdaj bom pa jaz moral vam brat. Ha. Moj dežnik na žalost ne more postati balon, ki bi me odnesel na prijateljev balkon. Če že ne v daljne kraje, ki jih skriva horizont. Tako se začne čudna riga, ampak je. A če prav ne postane balon, se z njim zelo rad igram in ga že res zelo dobro poznam. A kljub temu nisem vedel, da moj dežnik je še zmeraj tako razigran, ki je še zmeraj tako razigran, ne more postati balon, lahko pa postane bolan. Zgodilo se je, ko mi ga je veter iztrgal iz rok, ga odnesel pod nebo in ga vrtinčil naokrog, kot bi ga ugrabila tolpa divih zračnih škratov, da je moj dežnik napravil vrsto drznih akrobatskih obratov,
dokler ga ni tisto, kar ga je ugrabilo, izpustilo in je iz višine kot spodsekan treščil s tako silo, da ga je krepko zvilo. Tistega dne sem se malo prehladil tudi sam, moj dežnik pa je bil hudo bolan. V svoj vzorec postal je vas bled, od zelo živih barv je ostala le sled. Vas se je tresel, ročaj je bil vroč, predvsem pa vroč, vroč. Vročaj je bil vroč, predvsem pa je izgubil vso prejšnjo moč. Njegove nekoč tako čvrste napire, a veste, kaj so napire? Špritle! Njegove nekoč tako čvrste napire so le še nemočno in tiho drhtele. Ker ni se pobral in je le vzdihoval, še potem, ko sem bil že popolnoma zdrav, sem ga skušal sam spraviti do prejšnje oblike, a je spuščal ob tem v nebo vpijoče krike, ker se je najbrž upravičeno bal, da ga bom po nesreči še pokončal. Zato sem ga na koncu odpeljal na kliniko za dežnike in čez teden dni je bil že dežnik spet zdrav in radoživ in zdaj že nestrpno čaka na naslednji pomladni naliv. Evo, koliko sem se napatral. Ne vem, katero pesem naj naslednjo. Ne? Za ta Ciciban, vsak mesec mora napisati eno pesem za Ciciban, ne? Ker je, ker je po svoje čudovito, ne? Ampak včasih ne vem, o čem. Ne? No, enkrat se mi je ob taki priliki zgodilo, ne? Da sem blazno premišljeval, o čem bi se dal sploh še kakšno pesem za otroke napisati, se mi je zdelo najpač. Sem vse teme, ki jih poznam, že obvladal in potem sem rekel pa eno lepo, nekaj lepega, da otrokom povem, na kar je bil radio en prižgan, ko sem jaz hodil po eni ulici, takole sem šel in je skozi okno bil radio, je bilo radio slišati, skozi okno, tako na glas dajo eni, pač, ne vem, duh človek, na kar, jaz sploh nisem radija poslušal, ampak kar naenkrat se mi je zdelo, so po radiju rekli ob Gravževem dnevu, ob 10. Gnojeva maša. Ne, in mi je to tako udarilo na en del možganov, ki sem ga imel pred tem samega pred sabo skritka, ne, da sem nemudoma sestavil sledečo pesem. Takole, ne da bi hodil. Ob Gravževem dnevu, ob 10. Gnojeva maša. Po njej tekma v riganju in sploh kdo se gnusneše obnaša. Opoldne bo frcanje smrtljev v tarčo, potem bo počitek, ob 2 bomo videli, kdo zna pripraviti bolj odvraten napitek, ob 3 bo umetnostno valjanje v blatu, čemur sledi, ob 4 na bližnjem smetišču iskanje najgrših smeti. Ob 5 bomo ocenjevali najbolj bebave poglede, ob 6 bo slovesen izbor najbolj svinske besede, ob 7 bo požrtija, med njo bo tekma v bruhanju v daljavo. Ne zamudite, pridite vsi ob Gravževem dnevu ostudno dobravo. Ja, tako se mi dogaja, če pač ne vem, o čem bi še kakšno pesem napisal in potem pa zdaj premišljujem, ne, in vam bom še eno prebral, kaj pa hočemo, ne? Ste že smatrali, ja bi kdo kaj vprašal, ali jaz kaj vprašal? Jaz kaj vprašam. No, v kaj se pride potem, ko se gre skozi eno lukno noter in ven skozi dve? Dobro, hlačni to je. Potem pa tale, ne da bi se premaknilo naprej ali nazaj, nas je vozilo, razvozilo do naših postaj. Avtobus se premakne naprej in celo nazaj. Nisem še videl tega karpana, ko se nazaj, kako? Cesta na tleh leži in pelje iz kraja v kraj. V obe smeri, enaenkrat tja in nazaj, ampak... ja, tako, dvigalo, pa se ne premakne ne naprej in nazaj in nas razvozi do naših postaj, ne, ker gre gor in dol, pa gremo kaj naprej pa nazaj, ne. Tukaj ne vemo, a smo najprej doma, a smo najprej zunaj doma, ne, a smo v stolpnici, ali pred stolpnico najprej. Tako da, skratka, dvigalo, aha, pa še eno, ki boste pa sigurno, bo kdo že znal,
sem najbolj ponosen. Edina, ki jo nisem dal izdajalcem, ukradil sem jo pa, enim otrokom v eni šoli na Štajerskem. Sem jo samo zrimal in prodajal in jo prodajal kot svojo. Ne, uganka je pa taka le. Kaj je to? Vsakič, kadar se jih na mizo servira okrogle in bele, se jih potem tudi stal pobira in to popolnoma cele. Vsakič, kadar se jih na mizo, ja, krožnik, če ga, gledajte, tale je okrogo in bel in vsakič, kadar ga na mizo serviram, se ne zgodi, da ga tudi na stal pobiram. Niso krožniki in tudi, ja, no, končno je, tudi takoj pogumno reši za drego, ping-pong žogce so, pa ravno prav, da. Da še kdo se prej matra, več pa ne znam teh ugank. Kaj sem hotel tole? Sem dojen se zadnjič ugotovil, da bi bilo pa fajn eno, bom še eno pesem prebral. Tale, kaj se, to je namreč, to bo v naslednjih cicibanjih. In boste lahko skupaj z mano, z radovednostjo čakali, kako bo Zvonko Čoh uspel to narisati. Ne? Tale, druga je pa takale. Našemu, naslov je našemu, to je za Ciciban, ne? Revija Ciciban, to je edina literarna revija, poleg revije Pil, kjer objavljam. Našemu jeziku najljubše tuje besede. Ljudje govorijo številne jezike, med katerimi so velike razlike. Vsak jezik je samostojen planet z nekaj pravili in množico besed. A ker med jeziki ni ograj, se dogaja marsikdaj, da ima tujo besedo nekdo tako rad, da jo vključi v svoj besedni zaklad. In če ista beseda dovolj Slovencev zamika, lahko na koncu postane še del našega jezika. Eni pravijo, da to ni prav, da je naš jezik podivjal, da ne more vsega, kar hoče imeti in da ima že dovolj domačih besed. A naš jezik je neubogljiv, radoveden in radoživ, predvsem pa ima svoje strasti in vso razsodnost zgubi, ko začuti prijeten okus. Rad ima bafle, špagete in raviole, čizburgerje, smutje, tonike in kole, falafle in bureke, pice in džus. Na drugi strani oceana pa se v ustih marsikaterega Američana nežno raztopi in mu veselo razpotegne lica, naša slastna beseda potica. Evo, to je pa o najljubših tujih besedah. Beseda, ki je še Donald Trump pozdrav, potica, ne? Ne more, da ne, in tu imamo enega teoretika, ki bo mogoče o tem kaj napisal, pa o tem drugič. In kaj še vas zanima pravzaprav na en tak kulturni dan? A? Neki, no ja, kaj da povem še? Šamponijo. Šamponijo? U, te, to, to. Šamponija je, če sem napovedal, gravžev dan, moram še šamponija, da ste videli, kako nevarna je lahko čistoča. V državi šamponiji nič ne počivajo. Če ne pospravljajo, pa kaj pomivajo. Sesajo preproge, brišejo prah, ker vsake najmanjše smeti jih je strah. Le viruse vidijo v vodi in zraku in smrtne bacile na vsakem koraku. Če srečajo muco, ljubko žival, jim, da ni razkužena, grozno je žal. Po vsakem dotiku umivajo roke, poljubit bojijo se lastne otroke in jejo le to, kar je čisto čisto od naravnih plodov in je zmeraj slabo. In ker med šamponci vlada pravilo, da vse je umazano, kar ni čistilo, sebi se gnusijo in včasih umrejo, ker preveliko čistila pojejo. Takole, no, potem pa še eno... potem pa še eno o potrebi po mešanju in, kako se temu reče, prilagajanju realnemu svetu, pesem z naslovom Mleko. Mleko. Ko iz tetrapaka v lonec priteče, mleko zasliši nekoga, ki reče: takole še malo, pa mihec bo vstal, zato že kar zdaj le mu skuham kakao. Mleko od groze se skoraj se siri. To ni mogoče pri moji viri, da ob belino bom in ob okus, to pri moj duš,
je ostuda in gnus. A bolj ko jezi se nad tem, kaj bo z njim, močneje od spodaj ga greje vroč plin. Jaz tako kao bom nikdar nikoli, reč sem ponosno, da to si dovolim. Je besno vzkipelo, iz lonca ven ustalo, in belo in čisto se v svet je podalo. Do smrti bom mleko, nikoli kakao, je upilo še, ko smo ga brisali stav. Ja, kaj pa vem, ne? O veščah sem napisal, tole sem še najbolj ponosen, nisem mogel verjeti prvega, ko sem začutil, da se bliža 1. november, me je kar naenkrat popadlo, da bi bilo treba nekaj po čarovnicah napisati, ker so jih včasih na vogen ženske dajali. In potem se mi je zgodilo tako po, kaj se te so malo večje črke, potem se mi je zgodilo, da sem ugotovil, da beseda vešča, ne? Vešča, ne? Tista nočni metulj vešča, ne? Da etimološko prav izhaja dobesedno iz tega vešča, ki se je v vodnikovem času še niso imeli besede čarovnica. Ne? To je prišlo pa iz hrvaščine, čarovnica. In čarovnik, prej bil copernik, pa vešča. Ne? Vodnik tudi napisal eno pesem vešča, edino ki jo ni dal naprej, ker po mojem mnenju, zato ker, je bilo še prebliz čas, ko so jih zažigala, pa vsaj želeli zažgati, pa je Marija Terezija to preprečila. Ne? No, in potem sem ugotovil, da je to dobe, si mislim, da v vseh etimoloških slovarjih to piše, to si nisem zmislil, da ni, bi rekel, kakršnakoli že venecijska teorija. Ne? Mislim, vešča je včas bila vešča ženska, ne? To so bile vešče ženske, ki so jih potem, mislim, ta ista beseda, ne? Se pravi, vešče so postale, tiste, ki so bile vešče, so potem postale hudobne, ne? Čarovnice. Ne? No, jaz nisem mogel, da ne bi napisal eno pesem, da vem, pa se nisem bil prepričan, da je za otroke, pa sem bil zelo vesel, da ima Ciciban tako močno žensko uredniško sekcijo. Jaz sem objavljen. Vešča. Ker ljudje govorijo že tisoče let, besede že davno prišle so na svet. In so zato že marsikaj prestale, preden so v naših mislih pristale. Okrog noči čarovnic je primeren čas za to, da se spomnimo na staro, na stare besede za čarovnico. Vešča, vešča, tako so jo rekli, a še preden je veljala za zlo, je beseda vešča pomenila žensko z znanjem in močjo. In je vešča zdravilstva skrbela, da je srečno celo pleme, davno nekoč so bile vešče najmodrejše žene. Nakar naenkrat moški še zmeraj davno nekoč niso več prenesli, da imajo ženske tako moč in so začeli spletati zgodbe, ki so govorile, da so vešče hudičeve neveste, ki jih vodijo peklenske sile. In so vešče postale krive za čisto vse nesreče, mučili so jih in jih metali v vlažne in mrzle ječe. Ljudem so prepovedali stare običaje in navade, vešče pa iz mrzlih ječ metali na grmade. In ker so verjeli, da se vešča spremeni v nočnega metulja, še danes vešče, se danes vešče zaletavajo v luči, namesto da skrbele bi za svoje so ljudi. Zdaj še kakšno trapa, zdaj pa je malo kakšno bolj trapasno, ne? Zdajmo, da, ker plavat ni znal nek gospod, ki je imel v bazenu kompot, da se ne bi utopil, je kompot prej popil, potem šele skočil je not. Ali pa tale, nekdo prišel je v Dravograd, ne, nekoč prišel je v Dravograd nekdo, ki je bil sam svoj brat. Ker ni se trpel, je v hotelu najel dve sobi in šel v obe spat. Potem je pa nekdo prišel je v Podutik, in tam izvedel strašen trik. Tako je usta odprl, da je sebe požaril, umrl in dobil spomenik. Več ne vem, teh čist trapastih, ne, ki je bil, je pa tudi en mlad uradnik iz Domžal, ki se je v službi znal skriti v predal. Vsi, ki so prišli, so rekli, ga ni, noben pa ni gledal v predal. Evo, je pa še kaj, no, pa, časa imamo še dost, ne. Kaj pa zdaj? A, je še, mislim, ste že malo zmatrali.
In nekaj čist drugačnega, ne? Da morali vi kaj z mano zapeti skupaj, kaj, a? Zaplesati, kot jaz tega, a? Ja, ne vem, čakaj, se moramo še spomniti, kaj je bi. Ja, Urška, to je tako dolga, boste zdaj so, da šipki so že odšli, ne? Tako da, Urška, ja, lahko Urško, ja. Skratka, to ima pa ta moto z 2T moškega spola, kratka uvodna misel v postrani črtah. Res hudo je, če prelep si za ta povprečen svet. Ko je v mestu veselica, nasmejana se vsalica. Godba menja se nenehno, polka, rock'n'roll in tehno. Vse se plete, vse se zvija, vse bo raste euforija. Moški, ženske, stari, mladi, vsi se imajo strašno radi. V celem mestu eno samo bitje izgleda kot bolano. To je Urška lepotica, ki prav kislega je lica. Bolj ko gleda te ljudi, bolj je jasno, da ga ni tipa, ki bi bil dost lep, da bi šla se z njim vrtet. In ko se o polnoči vse še kar brez nje vrti, grabit jo začne obup. Kar zasliši čuden hrup, vse glasneje in vse bliže, da preupije mile viže, ko iz temnega obzorja ustane bleda luč motorja. Luč počasi, kot da išče ta vadja, kjer je plesišče. Spremlja pa jo takšen zvok, da vse pade godcem z rok, saj rohni in ropota kot iz drugega sveta, dokler končno ne ustavi, se ob Urškini postavi. Urško, ko ob njej parkira, kar potrese od nemira. Hrup pa utihne, luč se utrne in iz silhuete črne ostane tip visok. Koščen, lep kot kakšen maneken, ko pa še čelado sname, zdi se, da je iz reklame. Urška srepo buli van, kot bi bil pred njo ekran, tip pa reče, živjo mala, a bi mi čekaj zaplesala? In ker godba kar moči, tipčak jezno zakriči, no kaj je bend, a boži kaj, evo hitro zaigrej. Končno me je nevreden tip. Dahne Urška in čez hip vsa v ljubezni zagori, da ji plamen iz oči švigne s tako energijo, da prisotni onemijo. Kaž, kako je to mogoče, da ni tipu v ksiht nič vroče. Bend pa kakor nor zašpila, da so ognji vsa glasbila. Saksofoni zažarijo, iskre od činel letijo in dim vije se iz kitar, da se zdi, da je požar, ko se lepi par teles, za podi v divji ples. Urška se v ekstazi meče, da se skoraj zlomi pleče, tip pa tudi ni od muh. Krepek je, čeprav je suh in obvlada rock'n'roll, Urško gor, dol, naokol, suče, boga nima rad kot najboljši akrobat. In ker ve, da tip je pravi, Urška nikdar se ne ustavi, vse dokler ne pride ura, ko je končno konec žura. Takrat reče Urška zala, strašno dobro sa plesala, skoraj več ne čutim nog. Daj, zapeli me en krok. Tipček najprej hladno plune veliko žvečilne gume, ter za kurbla stisne plin. Urška, ki sedi za njim, pa ljubeče se okleme, hladne, črne in koščene, so plesalčeve postave in že planeta udaljave. A že popoldne se razve, da tam, kjer most čez Savo gre, neurejene so mankine in asfaltne izbokline, ter pretirana hitrost bili vzrok, da je zgrešil most. Izvlekli so motor iz reke, od njiju dveh pa niti obleke. Sem si stavil eno pesem, potem sem je eni odprl, sem poslal kar tako iz vesela, para den, pa nisem na Facebook, ne na Facebook. Potem so pa rekli, ne še, ne sme biti še konc, gre pa takale pesem, pa sem videl, da je to za drug let, za tam Marčevsko, recimo številko, 2018.
Cicila, naj celo v cici domu, pa če progrem čez leti, postanem bolj otroči. Gre pa takole. Zima, zima bela, vse daljši dan se dela, še malo boš drsela, potem pa zvodenela. Najlepša ti hvala, da si nas obiskala, ampak zdaj prišel je čas, da se postoviš od nas. In pa nisem vedel, kaj s tem delati, hvala lepa. Jaz sem ugotovil, da si vse si vsi želijo, da do konca zime, ampak v resnici sem pa ugotovil, koliko jih je teh zagovornikov še jaz. Ne? Bi si želel, da bi se malo zime vrnila, vi tudi, ali niti ne. Niti ne. Dober, pojst, mi smo čist, sej prav, ne. Sej, če smo preveč enotni, je to zmeri nevaren. Tako da, zdaj sem pa pozabil, kaj se mi je zdaj za konca. Aha, eno uganko, ne, sej zdaj, pa že mi to vnuti. Ja, ja, eno težko, veste, kaj je tako, vsi se vozimo z njo, pa nihče zato, ker se mu mudi, čeprav ona hitreje kot Formula 1 drvi. Raketa. Ja, pa se vsi ne vozimo z njo, ne. Mislim, na žalost, ne, še draga je živadilo, ne, če se že... Auto! Ha? Auto. Ja, se njo, z njo, avto je ženskega spola, vsi se vozimo z njo, pa nihče zato, ker se mu mudi. Zemlja. Čeprav ona hitreje kot Formula 1 drvi, tako je, zemlja je to, zato vsi, ki smo na zemlji, drvimo okrog sonca, ne, v enem letu naredimo en krog, in ker je ta krog zelo velik, drvimo 109 tisoč kilometrov, 109 tisoč. Tisoč kilometrov na uro, ne? Da naredimo en krok. Ne? No in ker pa si mnogi želijo te z raketo leteti, ne? Imamo zato tudi vesoljski program delno vključen v kulturno ministrstvo. Ne? Moramo, se mi zdi, da sem skoraj dolžen na kulturni praznik, tudi mi na ta del opozoriti, zato predlagam, da spustimo zdaj v zrak eno to, bi rekel, fantazijsko raketo, ne? Domišljijsko, umetniško, raketo iz kulturnega programa, ampak brez javnih sredstev. Ne? Ne, popolnoma brez javnih sredstev raketa. In najprej preskusimo motore, kot pri vseh raketah, najprej spodni motor, takole. Ja, ja, to je sicer malo po vojni zgrajeno, ampak so že znali delati. Ja, kar ono, spodni motori. Dobar, potem imamo srednje motorje, takole. Potem so pa zgornji motori, so pa zelo pomembni. Gremo pa takole. In potem jaz tako nadim in vsi zaupijemo bum. In štir. Ja, malo močnejš pa krajši, mislim. Bum! Tri, štir. Pa vsi. Ker reče, bo je eni dol ostali, eni gor, mislim, to je... To ni kulturno. Mislim, da treba se dojati. Skratka, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Spodni motori! Ja! Spodni motori! Srednji motori! Zgornji motori! Ja! Našega veselega prešernovanja, ki je bolj v ritmu glasbe, poezije. Na danes sta z nami Feri in pa Ditka. Predstavila bosta njegovo poezijo, Demon ljubezni, zadnjo knjigo. Tako da prepuščam vam kar besedo, glas in vse.
Tako lep pozdrav. Midva bo začela kar z glasbo in sicer s tisto pesmijo, ki naj jo je združila in jo gotovo poznate. Prinesi mi rože, ki divje cvetijo, odpelji me v goro, kjer škrati živijo. Pokaži me zvezdo, s mojim imenom, zloži mi pesem, s bizarnim refrenom. Povabi me včasih v kraje neznane, iz jutra pod okno pripeli cigane. Povej mi o sanjah, če tudi so grešne, zaupani želje, če tudi so smešne. Pravico zbiraj, ne bodi kot drugi, ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne hodi po poti, sreča ni nekaj, kar pride naproti. Poljubi me nežno, ko drugi hitijo. Povabi me v mesto, ko drugi že spijo. Usoda je živa in mrtvi junaki ne še grebenijo, postaje jim vlaki. Pravico zbiraj, ne bodi kot drugi, ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Pravico zopet, ne hodi po poti, sreča ni nekaj, kar pride naproti. Nikdaj ne boš znala, kako se vrabi na toj strigi, zeli mili kako žije. Kako se vrne na tom drodi, svetlo pogleduje. Kakera stara sraka po tej dvorišče grdo kradne, grdo kradne, te pa pod večer s kejsom srakovir spadne. Nikdaj ne boš znala, ne toga, nikdaj ne boš znala, kako se pijanci šteriti na kvikliče mijo domov. Kakša stara mamica, imici sama i doč, moli divicu Marijo. Kak ti doli na pošti včasih što je obstoji, kak da bi ne bilo za naprej več poti. Nikdar ne boš znala, ne toga, nikdar ne boš znala, tukaj bi včasih paše takša žmetna knica, za koje odpira na okna, da okoli leče nočna ptica. Nikdar ne boš znala, ne toga, nikdar ne boš znala, če boš pa znala, ne boš mogla razmeti. Upam, da ste me dovolj slišali. Jaz sem namreč zelo vesel, če se prekurščina, da te tukaj dobro sliši. Jaz ne pravim, da je nekaj bilo narobe z ozvočenjem, ne z mano. Prekmorščina zato, ker je bila včasih knjižni jezik, ker so 300 let izhajale knjige v prekmorskem knjižnem jeziku, danes je eno izmed slovenskih narečij, pa jaz imam za svoj materni jezik in zaradi tega z neko nostalgijo pišem tudi prekmorščini.
Nadaljujem s pesmijo, ki jo najdete tudi na moji novi zgoščenki, ki je šla lani septembra in sicer v popolnem sodelovanju Sfere, namreč 10 uglasbitev njegove poezije je na njej, glasbo pa sva napisala z mojim očetom Gorazdom. Tale pa ima naslov Vabilo. Zdaj pa bolj slišimo, ali tam zadej se vredo sliši? Ja. Sicer tam kaže, da ni tisto, kako bi moralo biti, ampak... Je boljš. No, potem pa gremo naprej. Glede, če pišeš samo ljubezensko poezijo, tako kot jo jaz pišem, te zelo hitro razglasijo za romantika, za romantičnega pesnika. To v današnjem času tako zveni, kot da ni glih ono pravo, ne? Vsi vemo, kaj je romantika, iz šole vemo, kakaj je literarno, zgodovinska oznaka, ampak v bistvu je to, kar je romantično tam med, nekje v tistem prostoru med resničnostjo in idealom, ne? Tam mes je to, kar je romantično in jaz zmeraj rečem, se ne gre v življenju za to, da sprejmemo resničnost tako, kot je, ampak gre v življenju za to, da skušamo uresničiti ideal. Seveda vsi tudi vemo, da ideal nikoli ni uresničljiv, tudi v razmerju med dvema, ampak je vendarle boljše,
da nekam strmimo, kot da v nekje čepimo. Zdaj, če gledamo pare okoli sebe, je zelo malo tistih, ko jih vidimo, se nam zazdi, da jim je pa se posrečilo ta ideal uresničiti. Jaz sem poznal en tak par. Naslednja pesem, ki jo bom prebral, je posvečena njima, ki sta žal že pokojna. On je bil star in tak čuden, ona pa skoraj gospa. Imela sta vsem veliko, rada sta skupaj bila. Rekel je pipo s pokrovom, ona pa majhnega psa. Za njima kazali so s prstom, ko sta po ulici šla. Imela sta klopce v parku in v stari kavarni svoj kot. Molčala sta dolgo v mraku, poslušala glasbo brez not. Takšna bila je ljubezen, mnogi so se smejali. Takšna bila je ta sreča, mnogi je niso poznali. Potem pa je ona zaspala, tako je zaspala za skos. On se je v črni obleki še zadnjič odpravil na most. Vsem je bilo malo čudno, da to še lahko se zgodi, vodi pa nišče ni videl lučke, ki tam še gori. Edino je pevec zapisal to pesem v svoje srce, če kdaj bo kdo vprašal, kako je ljubezni. Thank you.
pričeval, ampak ozvočenje je res katastrofalno. Ono še zmeraj je rok. Pa še zmeraj lahko rečem, ne da bi se kakorkoli upravičeval, ampak moje pesničke zbirke so nastale čisto po naključju. Nisem se imel za pesnika, dokler ni urednik Cankarjeve založbe Zdravko Duša, zdaj že upokojeni, nekako vztrajal, da zberem za tole knjižico svoje pesmi, ki so bile raztresene dobesedno vse povsod. On je preprosto rekel, veš kaj, če jih najdevam na različnih koncih, nekaj že mora biti v njih. In jaz danes rečem, da če je knjiga ponatisnjena 11-krat in prodana 14.500 izvodih tule v naši mali Sloveniji, potem že nekaj mora biti v njih. Kaj je to, sicer slovenska literarna, ne vem, teorija še ni ugotovila, da bi mi rekla. To je moja zadnja zbirka iz te serije Demon ljubezni, ki je pravzaprav tudi nastala kot neki zbor tistega, kar je v mestnem času nastajalo. Na založbi so me pravzaprav 2 leti čakali, da sem to zbral. Živel sem neko zelo srečno obdobje, ko sem to pisal in sem bil prepričan, da so te pesmi svetle, sončne, vesele. In ko sem to zbral in prebral ga pač v nekem kosu, se pravi ne v enem večeru, sem bil pravzaprav šokiran. Sem bil povsem drugačne, kot sem pričakoval. V tem šoku sem kolegici poslal po mailu zbirko in se neko posluša in prebere to čim prej, če po možnosti pred jutrom, in mi pove, zakaj v tej zbirki gre. Bez, nič se ne sprenevedam, tako je bilo. In ko sem je zjutraj, ko je prebrala in ko sem je zjutraj poklical, je bila njena prva beseda spominjanje. In sem rekel, čakaj, spominjanje, pa sej pri meni jaz še verjetno ne gre za spominjanje. In je rekla, veš, gre, samo ti še tega ne veš. In dejansko to veliko povejo o načinu, kako te pesmi nastajajo. Pravzaprav jih verjetno bolj napiše podzavest, podzavest, ne. Sicer jaz mislim, da vsako bi rekel, pravo poezijo bolj napiše podzavest, podzavest, ne. Tako da, karkoli avtorje pravzaprav obtožujemo, to njegovo neko realno, racionalno pojavo mu delamo krivico, ne. Tako da, stvari prihajajo moje veliko, veliko, veliko globje. No in ker je tako, bom iz te zbirke zdaj prebral eno pesem, ki pravzaprav res govori o spominjenju, tako da podkrepim to. Ta spomin moje podzavesti očitno sega zelo, zelo daleč. Neil Armstrong je stopil na Luno. Jan Palah zažgal se je v bradi. A meni za zmeraj v ušesih postali so tvoji koraki. Prišla si s perona brez kovčka. Žeruta je vezla z ramena. Kako naj te kličem v spominu, se nisem še vedel imena. Pred mano si vsa iz lepote, kot Bog bi te zase napravil. A čudeš je tudi seveda, da čas sem s pogledom ostavil. Bežala sva v paru kot zraki in kratla zlato po Ljubljani, se zlati bili so to časi pod tvoji arabski uhani. Bila sva premlada za srečo, ko v hiši iz kart sva živela. Kako ne te vprašam spomino, če v sanjah nocoj si letela. Pisala sva sama v kavarni, pod streho dežja se ljubila. Odšla sva iz zgodbe še mokra, nikoli se nisva vrnila. Kaj vse sem počel v tem času? Sovražil in ljubil sem leta. Še zmeraj sem gledal dekleta. Verjel, da ljubezen se vrne, kot ptice se vračajo z juga.
le tega ni v mojem spominu, kako si postajala druga. Morda si nekomu, ki je zvesta in tvoje si srečno živijo. Morda si kdaj šla med obrazi in čudno se znane mi zdijo. A če bi kdaj slišal korake, če bi kdaj slišal korake, bi vedel. Vse so nam vzeli, kaj dali. Krčmar bo zaspal brez računa, le luzeri bodo ostali. Odšel bom iz tvojega mesta, ja proti svetlobi na koncu. Nekoč bom umrl za svobodo, na trgu Gibir na soncu. Živela bo pesem o fanto, ki duše ni hotel prodati. Po ulicah vaših je hodil, ostal je za zmeraj pred vrati. Ko svet bo drugačen, čez leta, in roža bo v prsih cvetela, takrat boš svet noro ljubila in zopet lahko boš verila. Verila boš lepim besedam, verila boš zjutraj tišini, verila boš fanto s kitaro in tiho pošel med spomin. Ste opazili,
tole, kar berem, so pesmi z, če tako povem po šorsko, z moškim lirskim subjektom. To, kar Ditka poje, so pesmi z ženskim lirskim subjektom. Ta ženski glas v meni se je razvijal dolgo časa. Nisem bil posebej pozoren, nisem izdelal, da je kaj, to kaj tako zelo neobičajnega, dokler me ni ena deklica na šoli vprašala, kako se počutim kot ženska. Takrat nekako se zdrzna, pa se res mogoda, pa to res ni posebej običajno. In sem začel razmišljati, zakaj se je to zgodilo, kako je prišlo do tega. Imel sem nekaj kup odgovore v mislih, ne vem, zagotovo je mama kaj prispevala, ko mi je dovolila, da čustvujem, dovolila, da jokam, je rekla, da tudi dečki lahko izpovejo čustva. Gotovo je Jung kaj prispeval, ko ga zmeraj naskrivaj malo berem, ko imam čas, ki mi je rekel, da pač v moškem obstaja tista ženska polovica duše, tako kot pač v ženski, tista moška polovica duše, samo da pač tega ne kažemo, ne, da moški želimo biti gružati, ženske ženstvene, ta družba nas za to usilje. Ampak če sem posebno iskren, ta ženski lirski subjekt se je pravzaprav rodil zaradi glasbe, zaradi ene pevke pred davnimi leti, pravzaprav zaradi ene deklice, drobcene, suhe deklice v Mariboru, ki me je ob dveh po noči povabila pod most, s tistim obokom tam, Dravski most, in je rekla, da je tam najboljša akustika v Mariboru in da bi bo tam zapela. Jaz sem sicer mislil, da ima kakaj druge namene, ampak res je želela postati pevka in je tudi uspela postati pevka. Zdaj je želela, ko rečem, legendarna Mija Žnidarič, ne, ki je, s katero sem potem veliko sodelovala. Ona je pela tiste jazz standarde, tako in potem je zapela malo Teraso, ki ga se verjetno spomnite, slovensko popevko. In potem je nenadoma rekla, Feri, zdaj bom jaz pela v slovenščini in ti mi boš pisal besedila. Jaz sem se tega nad vse ustrašil, ker je imela tak en lep imidž, tak svetal. Sem rekel, mi jaz tega ne moram pokvariti. Veš, tak sonček si, moja poezija je pa taka temna, ne? Takrat je še bila taka, to je res, ne? In potem me je Mija začela izsiljevati, no, da ne bom dolgo vlekel to zgodbo. Tisti, ki jo poznate, vete, da je polna energija, polna iskrivosti. Ne vem, v unionski klet, tam v unionski kavarni je enkrat nabasala si v turbico vse pepelnike okoli. Tako je ne rekla, gledaj, če ne napišeš, bom rekla, kaj naredi, da si mi ti to naredil. Potem je na televiziji kaj rekla, mi dva se sferijam vse zmenjene, Feri mi bo napisal. No, jaz dejansko še sferijam nisem popustil, dokler ni potem rekla, če mi ne napišeš, dam besedo, da ne bom nikoli pela v slovenščini. In to je bilo tisto odločilno, ko sem res poznal, ko sem prijateljevala, res bi tako ravnala. In takrat so nastale pravzaprav te moje prve pesmi iz te zbirke s tem ženskim glasom. No in ker sem z Mijo vse ta leta, ko smo se delovala, seveda doživel veliko lepega in tudi veliko pretrpel njenih muk, me je potem čez 30 let Bog nagradil, da sem spet srečal drobceno suho deklico z enakim ognjem, z enakim žarom, da takrat Mija poje. In zdaj te, Ditka, prosim, da si kar vzameš čas. Zdaj jaz ne bom več me izgovoril, ko hočeš se peti, po navdihu. V sebi čutim še navijave in mir minulih let. Le ob tebi se prebujam, smih, gitar.
mogoče danes v moji zvedbi slišite prvič, namreč se še ne vrtijo na radijih, so pa na moji zgoščenki. Tudi danes imam nekaj izvodov s sabo, če bi jo to želel, seveda po koncu prireditve. Nadaljujem pa s pesmijo Ljubim. Naslovno pesem moje zgoščenke in nekako nadaljevanje naslova tiste prve Ne bodi kot drugi, ta pa je Ne spreminjaj me. Na svetu brez laži, tu so sanje.
podzavesti in ko je vse prepuščeno na ključu na nek način, potem je tudi tako, da ne samo, da se zbirka sama sestavi, sama preseje, ampak se tudi naslov sam poišče, da ne bodi kot drugi, je povsem izplaval na površje sam od sebe in tako je bilo tudi zbirko Demon ljubezni. Pesem Demon ljubezni, ki je dala naslov tej zbirki, je tista, ki nekako najbolj povzame njeno vsebino. Zgodilo se je potem tudi, da jo je Gorazd uglasbil in jo lahko pravzaprav z Ditko zdaj skupaj poveva. Potem sem si pa zaželel za konec, da Ditka zapoje še eno pesem mojega prijatelja Toneta Pavčka, kako se mi zdi prav, da je danes tukaj z nama, ker sva nekako tudi do njega prišla, pravzaprav vsak z svoje strani, po naključju sva se pri njem srečala. Torej, Demon ljubezni. Vzemi podobe iz moje mladosti in sanje iz časov poupa. Moje srce je tam polno radosti, kot dete lahko še zaupa. Pridi spet čarna iz tiste bližine v moje plešoče korake. Tam, kaj naj bi gret, nikoli ne mine, naj drugi zamujejo vlake. Ljubljeni srečen, pripide začarani stiste bližine.
Yeah.